zdaj, kar se krmiš tiče, je tako pač, da krmišča tudi za velike zveri so planirana. Že nekaj let v Sloveniji ni omejitev za polaganje stranskih produktov živalskega izvora, seveda z ustreznim, ustrezno provenjenco, to se pravi, da vemo, od kje prihaja. Prav tako lahko poginulo divjad, najdeno divjad polagamo na ta krmišča in seveda lahko medvedi to jedo. Mislim pa, da se bo dr. Skrbinšek strinjal, da po raziskavah, ki so bila upravljena, medved ne preferira kadavrov proti koruzi ali kaj podobnega. Tako da silni učinki, ki jih nekateri pričakujejo od tega, da bo, da bomo polagali meso oziroma na mrhoviša zalagali in medvedov ne bomo več videli, to je iluzija. Tako da, seveda, lahko prvič to delamo, že delajo družine in pa seveda tudi gojitvena lovišča oziroma lovišča s posebnim namenom in ne smemo pričakovati kakšnih posebnih efektov. To, Tomaš, morda tis drugi del ali pa? Ja, zdaj, kar se tiče odstrelne kvote, bi jo mogoče tudi težko komentiral, zaenkrat vsaj na trenutnih podatkih ni nekih znakov, da bi velikost populacije upadala. A se ve, koliko je? Ravno to nalogo zdaj izvajam. Meni nekje naslednje poletje vam bom lahko odgovoril na to, to vprašanje. Populacijo smo cel leta 2007. Kako je v pristojnosti ta metaljena števila? Enkrat je bilo ministru za okolje in prostor, drugi v Sloveniji ima pristojnost za spremljanje... Ja, v Sloveniji ima pristojnost za spremljanje teh vrst Zavod za gozdove Slovenije. Zdaj, pri tem sodeluje Lovska zveza Slovenije z rednimi šteti medvedov na stalnih števnih mestih, kjer se medvede šteje sistematizirano, trikrat letno, polni luni, to lahko kolegi tukaj več povejo. Zdaj, ta genetska ocenjevanja številčnosti, ki so nekje najbolj zanesljiva ali pa da najbolj zanesljiv rezultat, so razmeroma draga. In jih zaenkrat, če nismo sistematično vpeljali v sistem. Čeprav je bil en poskus v akcijskem načrtu za upravljanje z medvedom, tisti akcijski načrt ni bil nikoli sprejet, ker bi to se naj počelo vsakih 5 let. Zdaj, leta 2007 smo velikost populacije v Sloveniji predvsem natančno ocenili, ampak pač od 2007 do danes je minilo že kar precej časa. Zdaj, v naravi edina stalnica je to, da se vse spreminja. Zdaj, tim je teh medvedov mogoče manj, mogoče jih je več. Pravzaprav ne vemo zelo natančno. Za ta odgovor bomo dobili, zdaj, za raziskavo, ki pravkar poteka, ampak pač je treba končati analize. No, pa sem lovci, mislim, da morajo dobiti, koliko lahko ostreli. Ja, vsako leto se določi višina odstrela po predlogu Zavoda za gozdove. Zavod za gozdove pripravi ekspertizo, v kateri opiše vse so znanje, ki ga imamo nekje o naši populaciji medvedov in na podlagi tega pripravi predlog. Predlog se prediskutira na strokovni komisiji, gre v širšo javno obravnavo, na kar ga sprejme minister. Zdaj, cilj tega je, da pač populacija ostane stabilna in začne manj problemi za ljudi. Pri tem se moramo zavedati, da medveda v naših razmerah, v kulturni kraji, da pri nas ni ljudi. Imamo, kamorkoli gremo, so okrog ljudje. Medveda v kulturni krajini brez ostrela najverjetne ne moremo imeti, nažalost. To je dejstvo. Zdaj, a so te številke previsoke ali prenizke, trenutne nekaj znakov upadanja populacije ni za videti. Tako da zaenkrat se zdi, da je bilo upravljanje primerno. Bomo pa zdaj videli, zdaj referenčno točko imamo, ne? Zdaj 2007 vemo, koliko je bilo medvedov. Vmes trende spremljamo, naslednjo leto bomo pa videli, koliko jih je zdaj. Zakaj je pa zdaj toliko več za odstrelitev kot je sicer? Pa se ni bistveno večje odstrelitev. Koliko je leto spota? Kako ti povedeš? Ne vem, da pa. No, sve lahko jaz povem, sve ni tle. Morda te številke precej, kako bi rekel, diskutabilne.
Mislim, da je prav, da pojasnimo, kako do nje pridemo. Pa lahko vam tudi pojasnim, kakšno je stališče Lovske zveze do teh številk oziroma predloga. Samo ta odgovor rabim. Kaj? Kvota. Kvota je javno objavljena v pravilniku, oduzem, mislim, da je 108, oduzem, ne odstrel. 108. Ja. Zdaj, zgodba je tako, kot je dr. Skrvinšek povedal taka, da na nivoju države je sprejet strategija upravljanja z medvedom, ki je v principu 10-letni načrt. Znotraj tega se naredi akcijski načrt, v katerem se opredeli, kaj s to populacijo želimo. In na osnovi tega, na podlagi mnen vseh deležnikov, od, če hočete, znanstvenikov, lovcev, ljudi iz kmetijske dejavnosti, lokalnih skupnosti, se pripravi predlog, seveda na osnovi strokovnega mnenja Zavoda za gozdove, ki ga minister sprejme. Sam mene zanima predvsem to, ker pogledajte, zdaj je 108, potem jih je 10 do 15 povoženih, potem jih je nekaj, ki se jih izredno odstrel in to se potem ne šteje v to kvoto. Zato je vedno ta številka potem naraste za najmanj 20 medvedov. Poglejte, vsako leto se izdela poročilo, vsako leto se izdela poročilo o letnem realizaciji pravilnika o oduzemu so javno objavljeni in številke se ne presegajo. Ne presegajo. Vse tako ste navedla, gre v kvoto oduzema. Od 1. Oktobra do 31. oziroma 30. septembra naslednje leto. Tako da, to je dejstvo, ki ga lahko preverite, so to vse javne objave in ni nobenega problema. Na drugi strani je pa treba reči, da vsako leto lovci trikrat na enak način, na istih mestih in v istem času štejemo medveda, po domač povedam, to je ta monitoring. Rezultate javljamo v centralo, rečemo Zavodu za gozdove, kjer seveda te podatke obdelajo in so najpomembnejši del, na podlagi katerega pripravljajo pravilnik o oduzemu. To se pravi, okolikor smo šli letos višje kot lani, nekoliko, pomeni, da so verjetno rezultati prvih dveh letošnjih šteti bili taki, da so tako predlagani. Vedeti pa morate, da ko se usklajujejo ta strokovno mnenje, oziroma se pripravlja pravilnik za oduzem medveda in seveda tudi volka, za isto mizdo sedijo skupine, ki želijo dvojno tako visok odstrel, celo več, da ne govorim še kaj drugega. Ne, jaz sem povedal, kar sem mislil. Želijo bistveno višji odstrel, ker smatrajo, da je teh velikih zveri preveč. Stališče Lovske zveze je vseh zadnjih kar nekaj let, da nam rekel številke, ampak rečemo pet in več, da je predlog, ki pride strani Zavoda za gozdove, strokovno utemeljen in ga podpiramo. Nismo zahtevali in tudi zaenkrat ne vidimo nobenega razloga, da bi se medvedov ali volkov streljali več, kot je predlagano. S tem, da na podlagi seveda opazovan, srečan in vsega ostalega smatramo, da se populacije dobro držijo, to se pravi, da niso nikakor v upadu. Je pa dejstvo, ki ga je treba tudi povedati, da more država, se pravi ministrstvo za okolje, o vseh velikih zvereh, o populacijah poročati v Bruslju. Tako da država je tista ministrstvo za okolje, ki mora zagotoviti, da populacije velikih zveri ne bodo v slabšem stanju, kot so bile ob vstopu Slovenije v Evropsko unijo. Toliko mogoče za malo širši okvir.